Jaz sem Janin, tole tukaj je pa Ramona Irgolič. Hello. Ja, včasih je to, ne vem, odvisno tudi od tega, koliko ljudi znajo, naprimer v Braziliji, ne znajo preveč dobro angliško in tako je bilo super za mene, ker sem lahko cele dneve pač govorila, komunicirala v njihovem jeziku. Ko sem bila pa na Norveškem, naprimer, ali pa v Indoneziji, niti ne. Ko sem bila na Norveškem, si znajo lepo angliško in ko slišijo, da si ti tujec, oni se kar s tabo potem obrnejo in kar po angliško s tabo Ja, kar avtomatično. V Indoneziji pa tudi. Tako da ja, je to kar... Moraš se veliko sam truditi, ne. Ja, ti včasih mi moraš prav reči, dajmo se v tvojem jeziku pogovarjati. To sem jaz se trudila, pa to vsakič bo isto, ne. Ja, oni si želijo, naprimer v Indoneziji, oni želijo komunicirati s tabo v angleščini, da se oni spopolnijo, pa pozabijo, da se rekel, se spet jih opomniš, pa vas spet si na istem, tako da je kar težko. Slišal sem tako, ne? Če se šteješ za poliglota, moraš obvladati najmanj 4 jezike in to aktivno. Tako je. Če si pa hiperpoliglot, jih moraš pa 8 poznati. Tako je. Dejansko... A si ti kakšen izpit delala za poliglota? Ja, jaz sem šla delati izpit. Ne. Kje se pa to dela? Ne. To je tako, da dejansko je 6 jezikov, jih moraš znati odlično. Če pa znaš 8, pa relativno dobro, no, tako da sem si malo pogledala ta pravila. Je pa tako, da so ta Association of Hyperpolyglots so me kontaktirali na internetu preko Instagrama. Pa si jih ti poiskala najprej, ali so oni tebe nekje odkrili? Jaz nisem vedela za njih, jaz nisem vedela, da to obstaja, nisem se niti zanimala, če si iskrena. Kje pa imajo sedež? Kje bi imeli oni sedež? To bi pa mogla preveriti. Vem, da je to taka internacionalna organizacija, kjer... No, skratka, Hyperpolyglots je bilo tako, da so oni mene kontaktirali na internetu, so me poiskali. Nimam pojma, kako so me našli. Ne veš, kje imajo sedež? Nisem se niti zanimala za to. Ja, to je kar, so kar poskopljeni po celotnem svetu. Tako da je pa res, da sem pa tegala Hyperpolyglots oziroma Polyglots. Ja, pa so me vrtno zaradi tega hitreje našli. In so me kontaktirali, je bila zanimiva diskusija, poslali so mi informacije, kaj je treba postoriti, poslati. Je bil en taki vprašalnik, sem mogla odgovoriti. To sem storila, nisem pa odposlala. Imela sem različne te Zoom konference, smo se pogovarjali. Tako da to sem že vse opravila leta 2020. A ja, niti njih nisi izočila? Videla sem, ja. Bili smo Zoom konferenco, ne? Vem, ampak ne pa posebno. Osebno še ne. Ne, osebno še ne. Bi se pa skoraj, ker sem lani, ko sem bila v Avstraliji, se pa en izmed njih pa preselil v Sydney. Ampak nažalost malo kasneje, prepozno, ko sem že odšla. A se upoštevajo vsi jeziki? Upoštevajo se te jezike, v kateri se ti predstaviš, ja, tako. Recimo vsi, ki so na Googlu? Seveda. V prevajalniku? Ja, seveda, vse te jezike se upoštevajo. Potem greš tja pa reči, že znam slovensko, hrvaško, bosansko, srbsko, 4 jezike. Ja, to je pa zdaj tudi taka stvar, ko je kar kočljiva, ne, ker nekateri to smatrajo kot 3 jezike, nekateri pa ne. Sej? Jaz pa nisem se prijavila na to. Ja, ni pa črnogorščine, ne? In črnogorci so besni. Je pa tudi spet drugačen. Ja, vem, sem slišala vse te zanimive zgodbe. Skratka, leta 2024 pa je moj kolega izvedel za to organizacijo in je rekel, Ramona, zakaj se ti ne prijaviš za sem? Pa sem rekla, da sem se že in da sem že delno se opravila, pa rekel, pa daj, končaj, ne? Pa sem rekla, vreda, res, res treba to narediti. No, in potem sem šla še nazaj pogledati na te moje dokumente in sem spremenila vprašalnik in eseje in to sem se malo skrajšala, da ni tako preč dolgovezno in potem sem poslala in sem dobila 12. decembra 2024 pozitivni odgovor, da sem vas sprejeta in sem zelo vesela. Dobiš pa kakšno diplomo? Ja, to še bom dobila, ne. Letos so že imeli ta Hyperpolyglot Association event, ki se je, marcu se je to dogajalo na Češkem. Pa ni mi uspelo, da bi se udejstvovala, tako da bom pač naslednjič in upam, da bom dobila bolj tudi. V bistvu to samo slava in glorija, ali pa še kaj od tega potem? Ja, dejansko so me pa že odkrili tudi v Sloveniji, tako da sem že imela voice-over, sem že delala, tako da sem zelo vesela. To pomeni, da dobiš en skript
in lahko se naučiš, danes v današnjem času imamo itak vse so teleprompterje, ne, ki ti pomagajo, imaš besedilo zapisano, tako da bereš in poveš v različnih jezikih, pač bilo kaj zakaj te rabijo, ne. Voice over. Ampak ni tako, da bi te kdo plačal za to. Ja, seveda je plačano. Potem tudi dobiš, sem že dobila tudi na dom besedilo, da sem ga mogla prebrati v angleščini, v nemščini. A ja, ti to prebereš, oni to posnamajo in ti plačajo za to, ker so te posneli. Tisto sem bila osebno, so me posneli za reklamo, tisto sem imela samo v nemškem jeziku, drugo pa je bilo v angleščini pa v nemščini. V ostalih jezikih pa zaenkrat še nisem dobila. Sem pa vesela, tako da kar pošljite. Oni rabijo nekoga, ki mora biti fotogeničen in odvisno, ki dobro govori nekje. Eno je tako reklama, ne, za Instagram, večinoma za socialne medije. Tisto pa je bilo voice over, ko smo posneli, to pa so še rabili naknadno, samo da se sliši, ne, reklama.